Dober dan, lep pozdrav vsem. Ko sem dobil vabilo, oziroma ko je prišlo pač sporočilo, da se organizira ta simpozij in da je bila prva etapa posvečena 110-letnici Jakopičevega paviljona, se mi je zdelo, da na drugi etapi 110-letnica intimne razstave v Gorici, kar sodi zraven samo od sebe. Torej, moj poseg se bo vrtel okrog te osi, okrog te razstave z leta 1912, o kateri se ne bom posebno, pri kateri se ne bom pa posebno mudil. Tako. Torej, v Gorici začenja razstavljanje umetniških del precej pozno, sploh če se ozremo na sosednji Trst, kjer so bile te stvari že utečene skoraj več kot dobrih 50 let. No, in prva pobuda v tem smislu nastane šele leta 1887, ko na pobudo grofa Karla Koroninija uredijo goriško umetniško razstavo, torej Exposizione Artistica Goriziana, in jo namestijo v slavnostnem nadstropju, torej v prvem nadstropju palače Athens-Petzenstein, kjer danes domuje muzej, od leta 1900 domujejo pokrajinski muzeji. Razstava pa je bila namenjena predvsem prezentaciji umetniškega fonda plemiških družin, goriških in seveda potem tudi premožnejših meščanov, ampak v glavnem gre za fonde plemiških družin s posebnim težiščem na antično oziroma starejšo umetnost starejših obdobij, čeprav ne manjka niti dela sodobnikov. Razstava, kot vidite, je bila koncipirana še po vzoru razstav seveda 19. stoletja, torej so bile vse stene zapolnjene, tudi po višini, v višini z slikami. Marsikatera od teh se je danes znašla tudi v muzejskih zbirkah, je pa po svoji tudi dragocen pogled v stanje na Goriškem pred Prvo svetovno vojno, kjer predvsem s Soško fronto je posegla korenito v umetniško kulturno tkivo mesta in okolice. No, na tej razstavi ni manjkalo niti bolj sodobnih umetnikov oziroma sodobnih umetnikov, seveda bi lahko rekli z lokalnim priglasom ali z lokalno noto. Razstavljal je Antonio Rota, torej to je umetnik, slikar, Goričan po rodu, pravzaprav resna hiša stoji skoraj vis-a-vis današnje palače Athens-Petzenstein, ki pa se je odpravil na študij v Benetke in ga seveda imamo za beneškega slikarja goriškega rodu. Njegove slike so v glavnem podobne tej, torej Mrtvi piščanček z leta 1878, danes v zbirki muzeja v Trentu in Roveretu, Mart. Gre za realističen pristop z to izrazito noto, sentimentalno noto. V njegovih slikah nastopajo praviloma otroci v povezavi z naravnim svetom, naj si bodo to živali ali pa drugi elementi narave, ali pa starejše osebe, vedno v povezavi z naravo, ali pa kombinacija starejših in mlajših. Skratka, vedno nagnjen v neko patetiko. In tudi na tej razstavi v Gorici je predstavil sliko podobne vsebine, tukaj nimam reprodukcije, Stella Maris, torej dekle na morskem obrežju, ki se igra z morsko zvezdo. Antonio Rota je bil za časa življenja izjemno tržno uspešen slikar z mednarodno famo. Leta 1878 je bil nagrajen na Dunaju. V letu razstave v Gorici, torej 887. leta, pa je bil žirant na razstavi v Benetkah. Naslednja etapa
tukaj nimam slikarskega gradiva, imamo pa bil objavljen katalog. Vedno na pobudo Koroninija, to je tokrat Franca Koroninija, je bila organizirana zopet umetniška zbirka, oziroma umetniška razstava, pardon, vedno v Gorici, tokrat v prostorih in v režiji trgovinske zbornice. Torej zopet neka javna inštitucija z širšim izborom sodobnih umetnikov, ki so prihajali predvsem z Tržaškega in z bližnjega Veneta. Ni manjkalo pa seveda niti Goričanov, kot so bili Bernardelli, Rota zopet ali pa tudi recimo tudi temu pogojno Goričan Alfredo Tominstori, vnuk slavnega Jožefa. Na tej razstavi med pomembnejšimi umetniki je bil ta Alfonso Canciani, doma rojen v Bračanu pri Krminu, torej lučaj stran od avstro-ogrske meje z Kraljevino Italijo, izšolan na Dunaju, in je razstavil ta kip, v Mavcu, torej Delavec ob večeru ali Utrujeni delavec, ki je danes na ogled v Krminu v muzeju. In zopet imamo ta izrazit realistični pristop do umetniškega dela. Na tej razstavi pa nastopi prvič tudi drug Goričan, to je Italik Obraz. Že po imenu lahko slutimo v ozadju rojevanje, bi lahko rekli, bolj izrazitih nacionalnih pripadnosti, torej Italik Obraz se je rodil v Gorici, študiral na Dunaju in potem v Parizu, k njemu se bomo tudi povrnili kasneje. In je na tej razstavi predstavil reprodukcijo, tudi druge slike, ampak zanimiva je ta reprodukcija teh ribičev iz Chiogge, ki igrajo briškolo. Zakaj je predstavil to? Ker je bila ta nagrajena na salonu v Parizu in je verjetno več kot očitno, da je potem izkoristil tudi to za lastno promocijo. Povzetek razstave pa vizualno nam nudi ta slika, ki smo jo odkupili pred kratkim za muzejske zbirke, je potrebna restavratorskega posega, sicer se malo slabo vidi, ampak tiste bele lise, tam je odpadla barva. Tu je naslov izpisan slabo. Hugo de Charlemont, to je bil slikar, ki je zaslovel potem konec stoletja z slikarsko opremo knjige Avstro-Ogrskega cesarstva v sliki in besedi. No, so mu naročili izrecno za to razstavo, so mu naročili izrecno to oljno sliko, ki predstavlja, simbolizira rodovitnost goriške zemlje, saj je bila ta razstava ni bila samo usmerjena v promocijo umetnosti, ampak splošno tudi obrti na Goriškem. In to sliko so potem poklonili potem organizatorju Francu Koroniniju. Na tej razstavi so bili tudi, temu bi danes rekli, umetni obrtniki. Med tistimi, ki jih lahko imamo za zastopnike slovenskega porekla, sta bila to samo Anton Jerkič, ki je bil fotograf, in potem Anton Bitežnik, ki je bil kipar in se je preživljal predvsem z klesanjem nagrobnih spomenikov. Potem so bili še, razstavljeni arheološki eksponati, dokumenti tudi stari, knjige, skratka je bila zelo raznolika razstava, vseh eksponatov je bilo vsaj po katalogu 438,
tako da čeprav se je imenovala umetniška, je bila ta zbirka, ta razstava vse prej kot umetniška. Potem pridemo na naslednjo razstavo, vedno v okviru trgovinske zbornice, torej zopet razstava, ki bo imela kot glavno verjetno poanto to, da predstavi tudi to, kar se je proizvajalo na teritoriju, zraven katerega so sodile tudi seveda, je sodila tudi umetnost. In tudi tukaj v tem primeru so izdali katalog, imenuje se v tem primeru razstava, ni več samo umetniška, ampak je industrijsko umetniška razstava, otvorjena seveda ob priliki leta 1900, ob pomembnem časovnem prehodu, ampak leto 1900 sovpada tudi z 4. obletnico prehoda goriške grofije pod Habsburžane. Tako da je bilo v tistem letu v Gorici, okrog tistega leta v Gorici, kar precej živahno na številnih področjih. Torej, ta katalog je bil zamišljen tudi kot neke vrste vodič za tujce, ki so prihajali v Gorico in ne samo kot vodič po razstavi. In jaz bi tukaj opozoril, da na začetku so v prvem odstavku opisuje oziroma uporabljajo slogan, ki si ga je izmislil Karl von Zöhring, torej ki je označil Gorico kot avstrijsko Nico. Torej zaradi lege na južnem obrobju Avstro-Ogrskega cesarstva, zaradi ugodne klime, je Gorica si pridala pravzaprav sloves avstrijske Nice. V tem jo bodo seveda potem prekosile vse tiste obmorske destinacije, ki se bodo razvile že kmalu po tej razstavi, so bile že razvite, v mislih imam seveda predvsem Gradež, ki je še danes pojem za turistično destinacijo Avstrijcev in Dunajcev. No, tudi na tej razstavi je bilo so bili tloristi tudi razstavnih prostorov trgovinske zbornice in tudi na tej razstavi je bilo skoraj 650 kosov, tudi v tem primeru je šlo od slikarjev, kiparjev, fotografov, raznih obdelovalcev železja in proizvajalcev vina in likerjev. To je bila zares pisana razstava, vendar si je na tej razstavi, v okviru te razstave izboril izjemno mesto Italic obraz. Torej na prejšnji razstavi je poslal fotografijo nagrajenega dela, na tej razstavi pa se je lahko pohvalil lahko bi rekli, z osebno samostojno razstavo 59 del, kar je zares ogromno. In ob tej priliki so potem pokrajinski muzeji, ki so bili ustanovljeni leta 1866, odkupili to sliko, Misionarjevo pripoved, ki je še danes v lasti muzeju seveda, in predvsem naslednjo, Križev pot, ki je pravzaprav osnutek za sliko, ki jo je kupil italijanski kralj in jo namenil Muzeju sodobne umetnosti v Benetkah v Capezzaro. Tako da imamo prav na tej meji med Avstro-Ogrským cesarstvom in italijanskim kraljestvom, Braz je taka figura, ki je imel originalnega oziroma končno delo v Capezzaro in osnutek pač v Gorici. Italic obraz se bo, kot sem povedal, se je rodil tudi on v Gorici, študiral na Dunaju, potem v Parizu in se bo pred izbruhom prve svetovne vojne dokončno naselil tudi v Benetkah, kjer bo tudi on potem umrl, v bistvu kot Antonio Rota pred njim. Nekaj let kasneje, leta 1904, se otvori še ena razstava v nizu, zopet je tudi v tem primeru je neka javna ustanova, ki promovira razstavo, vedno trgovinska zbornica. Tokrat gre za izključno obrtno, mislim za razstavo umetne obrti,
Tukaj so fotografije. Povabljeni oziroma prenešeni so bili deli tudi z Muzeja umetne obrti z Dunaja in tudi postavitev razstave je čisto secesijska. Zdaj se vrnem nazaj, ker se je zmešala. Tisto, kar je tukaj zanimivo, je, da so po tej razstavi nameravali, oziroma so s to razstavo formalno ustanovili in potem dejansko zadeva ni nikoli zaživela, so ustanovili Muzej umetne obrti, bi rekli temu, torej Muzej industriale e commerciale, v galeriji Franca Jožefa I. V tej spremni publikaciji je objavljen tudi štatut tega muzeja, ki ni zaživel, ker so obljubljena sredstva potem zmanjkala, dodatnih ali drugih sredstev ni bilo, ampak tisto, kar je zanimivo, da je v tem času v Gorici, torej smo rekli, leta 1866 je bil ustanovljen pokrajinski muzej, tukaj so računali ustanoviti Muzej umetne obrti, slovenski živelj se je organiziral, da bi ustanovil lasten muzej v Gorici in isto se je dogajalo tudi na goriški občini, ki je vodila italijanska liberalna stranka, kjer so leta 1912 de facto ustanovili mestni muzej, Muzej Civico, ki ga bodo potem, ki je bil izrazito proitalijansko usmerjen in ga bodo potem po prvi svetovni vojni spojili s pokrajinskim muzejem. Tako da pokrajinski muzej v Gorici v bistvu ima v sebi en del zbirk, ki prihaja iz bivšega mestnega muzeja. Ta je bila tista nova trgovinska zbornica, zgrajena tik pred izbruhom prve svetovne vojne in ta trakt s to galerijo Franca Jožefa I. V tem traktu naj bi tudi gostili ta muzej umetne obrti. Med novogradnjami sodi tudi leta 1904 dokončano poslopje sodišča. Gorica je bil pomemben deželni center in so v Gorici seveda tudi odvetniki predstavljali pomemben del inteligence in eden od teh odvetnikov je bil tudi Anton Dermota, rojen v Železnikih, pravo je doštudiral v Pragi in se potem leta 1908 zaradi zdravstvenih težav preselil v Gorico, pač ker je imela to famo, da je bila zaradi klime, ugodne klime, da je ugodno delovala pač na zdravje. Pod svoje okrilje ga je prevzel Henrik Thuma in pri njem bil od leta 1908 do leta 1913, na koncu sta se s političnega vidika pravzaprav tudi razšla. No, Anton Dermota je leta 1912 na svojem domu uredil to razstavo, intimno razstavo. Trajala je od 1. do 15. julija, torej od ponedeljka do ponedeljka, odprta je bila vsak dan od 10. do pol ene, bila v prvem nadstropju hiše, se pravičujem, ta je pogled, ta je hiša, če sem jo prav identificiral, na vogalu, torej v prvem nadstropju te hiše je bila razstava in z tistega balkona se je odpiral direktno pogled na stavbo sodišča v Gorici, torej bila v neposrednem tudi vizualnem stiku z sodiščem. Torej ta je bila na svojem domu je uredil to razstavo, kjer je bilo 85 slik razstavljenih in si jo je po pisanju časopisja takratnega časa ogledalo 258 oseb, seveda proti plačilu, tako da na koncu je bilo tudi nekaj zaslužka. Zdaj, tisto, kar mene osebno najbolj pritegnilo, je naslov razstave. Tukaj je en zadnji članek, ki obravnava razstavo in pravi ta anonimen pisec, ki se je podpisal z inicialko B v zadnji. Razstava se je imenovala Intimna, razmaki so tudi v časopisju.
To je radi tega, ker je bilo pravzaprav vse prirejeno v intimnem krogu na privatnem stanovanju med znanci in prijatelji. Ti so izkušali pokazati, koliko je pozitivnega zanimanja med goriškimi Slovenci za umetnost in kakšna je ta umetnost, kolikor se je nahajala v privatni lasti goriških Slovencev. Torej šlo, podobno kot prva razstava na Goriškem, so prihajala dela iz stanovanj Goričanov, umetnikov v glavnem Slovencev, in je bila izrazito slovensko naravnana. V tem času se slovenski živelj v Gorici začenja temeljito organizirati. Z številčnega vidika so bili Slovenci večinski, ne na politični ravni, ker seveda so bile volitve na osnovi cenzusa in torej v mestu je pripadala večina politična italijanske liberalne stranke predvsem. Vendar je zanimivo to, da gre za prvo razstavno pobudo, ki nastane v privatni režiji, v zasebni režiji, na zasebnem domu. Zdaj, jaz ne vem, če je teza pretirana, bi lahko videli v tem nek zametek neke zasebne galerije, ki je v Gorici ni bilo prej in tudi kasneje ne bo bilo, ker po prvi svetovni vojni se bo zopet precej hitro potem zaradi uveljavitve fašizma vse skupaj zopet prišlo pod okrilje države, in se bodo prve galerije v Gorici pravzaprav rodile šele po drugi svetovni vojni in še danes pravzaprav ne premoremo ene čiste zasebne galerije. Torej gre za neko zasebno inicijativo in je prva tovrstnega tipa v Gorici. Vse razstave, ki smo videli prej, so bile v režiji javnih ustanov, seveda pa zaradi zgodovinskih danosti se je pravzaprav prišlo do neke cezure in je bila ta razstava povsem pozabljena oziroma za italijanski del Gorice pravzaprav ne obstaja. Zdaj, na tej razstavi, še to, zelo pomembno, je naslov Intimna. Ta naslov ga dobimo, jaz sem dobil 5 časopisnih člankov oziroma oglasov in se vedno povsod pojavlja kot intimna. Jaz sem naletel na podobno znako pri razstavah, ki jih je v Parizu prirejal Durand Ruel. Bergerac pravi o eni razstavi, da je intimna, po mojih podatkih prvič zapisano leta 1891. Intimna torej ne pomeni, da je nekaj zasebnega, zaprtega ali intimističnega, ampak da je niso ti javni saloni, ne gre za te razstave, kjer je ogromnih materialov, tudi zelo raznolikih, ampak da so razstave fokusirane ali na posameznega umetnika ali na posamezno gibanje in se na ta način bolj promovira umetnike. Tako da to, vendar po podatkih o Drmoti vemo zelo malo, predvsem kar je pisal Tuma, tako da ne vemo, kje je on staknil, take po vsej verjetnosti dolgujemo Drmoti naslov te razstave, da gre za intimno razstavo. Skratka gre za, kot sem povedal prej, za zasebno pobudo, ki je bila ožje fokusirana kot vse razstave, kar smo jih videli prej, in scena se ne bo več ponovila v Gorici do drugega povojnega obdobja. Zdaj, na tej razstavi vse kaže, da je prišlo zaradi te razstave do srečanja med Tratnikom, ki je tukaj razstavljal dela, ki niso bila niti dobro sprejeta, in dvema poznejšima umetnika, kot sta Veno Pilon in Lojze Šparcapan. Predvsem z Lojzom Šparcapan je prišel verjetno do prvega stika, ker je bil Šparcapan pravzaprav risar in ga je Tratnikov risar najbrž privlačil in že leta 1913 tudi potem portretiral. Risba je v Moderni galeriji v Ljubljani in je imel tudi bodisi Pilon kot Šparcapan sta verjetno imela dostop tudi sta se srečevala seveda s Tratnikom in se je moral ta Tratnikov avtoportret z leta 1906 predvsem vtisniti v spomin. Ok, to je fotografija Tratnika.
Leta 1923 je Špacapan naredil ta lesorez, ki danes v lasti Pilonove galerije v Ajdovščini, in se mi zdi, da sloni izvira dokaj jasno iz Tratnikovega avtoportreta. Pomenljive se mi zdijo predvsem te reže, s katerimi poševno prekriva pogled, ki se tako javlja iz sence, kot da bi bleščal v neki temi, in to zopet se navezuje verjetno na izkušnje münchenske secesije, na von Stucka ali pa tudi v mislih imam tudi Schieleja na Dunaju. Isti avtoportret je moral biti dostopen tudi Pilonu, ki se je leta 1914 tako avtoportretiral. Dobro, Tratnik gleda frontalno, Pilon malo krivo, ampak občutimo, da se je gledal v ogledalo in se poskusil na isti način avtoportretirati kot Tratnik, ki mu je bil v vzor. Istega leta 1914 je nastalo ta risba, Delo na polju, zopet risba velikega formata in koncipirana kot zaključeno delo. Tukaj me zanima naslomba na kip, zopet smo pri kipih, na Michelangelov kip pri liku leve kmetice, zrcalno obrnjen seveda, ima tudi ti ženski liki, možati ženski liki, krepki s temi močnimi mišicami, napeljujejo na vzore Michelangela. Zdaj tukaj verjetno je morda pretirano, vendar se mi zdi zanimivo, da se je morda Pilon srečal že pred vojno z Michelangelom preko Tratnika na nek neposreden način, da je morda tudi stikal po knjigah, ki so bile v zbirkah gimnazije v Gorici, kot je ta monografija posvečena Michelangelu, kjer dobimo recimo tudi take risbe s temi pokrčenimi rokami, ki so potem postali, lahko rekli, značilni element Pilonovih del. In ga je tudi to potem ob vsem ostalem napeljalo do tega, da se je podal v Firence po prvi svetovni vojni. Seveda to je sodilo v nek širši val ljudi, ki so s Tržaškega hodili v Firence tudi že pred vojno, tudi z čisto narodnega vidika. V Firencah so nastale te tri grafike, ki so v lasti pokrajinskih muzejev, smo jih pred kratkim restaurirali, torej Predmestje, Lakota in Amur Simple. Zanimivost teh grafik je v tem, da so bile v lasti Sofronija Pokarinija, to na levi, ki je bil po prvi svetovni vojni na Goriškem tisti, ki je najbolj promoviral sodobne umetnike. Očitno je bil tudi v prijateljskih stikih s Pilonom, odkupil te grafike, in Pokariniju dolgujemo, da je v muzej prišel Špacapanov portret, ki je potem kasneje vedno Pilon v svojih spominih piše, da ga je enostavno Vika Podgorska pobrala in odnesla v muzej. Medtem ko tukaj je slika prišla v muzej na izrecno željo Pokarinja. Hvala.